Več dogodkov na videz med seboj nepovezanih se je konec tedna sestavilo v ogledalo, v kakšno zatohlo močvirje se pogrezamo kot družba. Jakov Fak, naturalizirani Hrvat, ki je prinesel Sloveniji ogromno veselja, se je po žaljivih odzivih in spornih medijskih vprašanjih odrekel kandidaturi, da bi v Pjongčangu nosil slovensko zastavo. Bilo je na isti dan, ko so na odru Cankarjevega doma premierno uprizorili veliko koprodukcijo Cankarjevega Pohujšanja dolini Šentflorjanski. Beogradu je del publike pri Crveni zvezdi ostro napadel Alena Omića, Slovenca rojenega v Tuzli. Predsednik Pahor pa se je le dan pred tem razburil z Instagram objavo, v kateri se sprašuje o obisku solarija. Zgodovina v vek jugoslovanski regiji, v kateri so nacionalizmi nekdanjo državo pahnili v vojno, morala biti učiteljica, ki bi jo vzeli skrajno resno. A je ne. Dopuščamo, da nacionalistični duh pomešan z vulgarnim populizmom uhaja iz steklenice. Kot je opozorila pravnica Barbara Rajgel, naš tihi pristanek na institucionalno in medijsko toleranco do rasizma in sovražnega govora daje rezultate. In to vsak dan. Vsaj dvolično je, da del politike, ki je k temu najbolj prispeval z uveljavljanjem diskurza o pankarjih, trenirkarjih in posploševanjih o beguncih, na primeru Fak in s podporo, ki da mu jo zdaj daje, dokazuje, da je jezik nestrpnosti le občasni odklon. Ne. Postal je politična metoda. Legitimnost in pospešek je dal anonimnemu komentarjatu na družbenih omrežjih, ki ne izbira sredstev. Spomnimo še nekaj. Dokler se slovenska nogometna reprezentanca ni prvič uvrstila na evropsko prvenstvo na Nizozemske in Belgiji, je bila to tako rekoč šefurska ekipa Zahoviča, Ačimoviča in ekipe. Na to smo v njej vsi začeli kričati mi Slovenci. Sprevržena je nacionalistična selekcija, ki deli med mi in oni na podlagi tako imenovane koristnosti za narod. Je pozno, a ne prepozno. Za posvet pred uporabo solarija imamo zdravnike in farmacevte. Zato ne potrebujemo politike, ki se umika v resničnostne šove za dnevno uporabo. Šentflorjanstvo nam nikoli ni bilo tuje. In nikoli ni bilo bolj nujno, da kot družba presekamo spiralo, ki jo rišejo zgodbe Fak, Ahmad Šami, Omić in druge. Na mesto žice okoli države potrebujemo odločen, nov pasaran, takšni politiki in retoriki.